Spet smo z vami. Šesta oddaja, Dr. Kane Spike je šel back in action. A ni dobro, back in action. To je prav, kdo? Cool. Danes gremo v pravličen kotičku, moj prijatelj, tvoj prijatelj Pik Jakob. Tako že, ker malo prvezno je spadil vse skup. Medo. S tem medvedom. Potem imamo v gostu, imamo danes gospod, igralec in komik Jernej Kuntner. Kuntner? A smo prav povedali. Smo prav povedali. Tukaj zakomplicirano, imel prijim, ko malo smo tam. Hecno. Potem imamo v rekordih, kva bo delo tvoj prav? V rekord bo šel, z rolarjem po obvoznici. A gre v rekord? Ja, po enemu roler. Probi ti. Po obvoznici. Po obvoznici. Tega ne poskušam. Ja, yeah, kids, don't try this at home. Ja, to je točno to. Potem imamo šaljo teren, pa nagrado imamo spet od Dendvana. Pa spet... pozabil si, da smo bili v psihiatrični kliniki v Ljubljani, pri gospe, docent, Švabova. Ja. Ki nam je zelo prijazno svetovala in tebe poučila o tvojemu težkem problemu razcepljene osebnosti. Pa povedala, da je to slovenski priimk, Švab, to je slovenski priimk, da se tiste, ki še ne veste, da mene zanimali. Kaj, gremo mi kar pravličen kotiček, glasno. Noter. Moj prijatelj Pik Jakob. Evo danes z nami v pravličnem kotičku od enega prijatelj Pik Jakob. Zdravo, Spike. Lahko sem tudi tvoj prijatelj. Stari, jaz ti kdaj pomislil s tabo kaj narobe? Z mano. Zakaj pa z mano? Jaz sem bajatko lep plišast medvedek. Ne vem, tako, čisto slučajno. Tlele so v parku in jaz se pogovarjam s plišastim medvedom. Ne vem, zdaj, ali z mano nekaj narobe, ali s tabo nekaj narobe. Jaz mislim, da je s tabo. Z mano je vse cool. Poglej. Dobar, ti si cool. Kaj sem pa pol jaz? Ja, bomba. Čuden. Ja, ne ja, sem jaz čuden. Ne? Zdaj, jaz na koncu sem jaz čuden, zaradi tega, ker si plišast medved. Ful dober. 14 let si star, praviš. Kakšna je razlika? Medved je 14 let star, človek je 14 let čel. S tem, da jebi ga, jaz sem malo strejši kot ti, ne. Kaj je bilo pa z unim mulcem? Ne vem, nismo tega kao... Pacijent. Zdaj, kaj je bilo sploh, ne vem, kao... Cel pacijent. Čuden, ti si bil več čuden, s kom je bilo zdaj narobe? Ti si bil njegov prijatelj Pik Jakob in on te je pelil v zobarju in ne vem kaj... A ti zmer toliko veli govoriš. Kdo je zdaj spadil čuden? On je spadil čuden. No, kdo misli, da sem jaz čuden, ampak v raziskovalnem kotičku se nahajamo pred psihiatrično kliniko, v kateri bomo danes bomo raziskovali razcepljene osebnosti. Evo, nahajamo se v psihiatrični kliniki, z nami je gospodična oziroma gospa Vesna Švab, ena bolj priznanih. Razcepljena osebnost je mohna. Pa seveda. Kakšna? Ja, zdaj tukaj so mnenja deljena. Ne? Zdaj nekateri menijo, da je to motnja, ki je podobna tistemu, kar je opisoval že Freud v svojih spisih. Ne? Da gre pravzaprav za neko spremembo lastnega ali pa za prenos ne, psihičnega konflikta, duševnega konflikta na telesni nivo. Danes se misli, da je ta motnja tista, ki nastane zaradi zelo hudih zlorab ne, v nekem otroškem obdobju ali pa kasneje v odraslem življenju in pomeni nekakr vse posebnosti, ki si ga najlažje predstavljate tako, da se spomnite, če ste kdaj kaj zelo hudega doživeli ne, in ste se počutili vsaj za trenutek, kot da bi bil zunaj sebe. Kot da odzunaj gledate nase. Se pravi, gospod Jekyll pa doktor Jekyll pa gospod Hyde, nekaj tazga. Ja, to je zdaj. Zdaj tak, to bi bilo ja. Za najlažje predstavljalo, kako bi se temu rekli. Ja, doktor Jekyll in Mr. Hyde je zelo natančen opis, bi lahko bil neke disociativne nemotne ali pa neke motne. In hkrati pretiravanje, verjetno, ne? Ja, in hkrati pretiravanje. Predi Špiler, to je Kelnar, pri Natalji Verbotni, sem bil že malo, ne? Dam malo okoli skako. Pa strego ljudem. Težko je to reči. To je zelo težko reči. Zato, ker vsazga, kar delaš, je en moment v tvojem življenju in ga kreiraš. Ne? Veš, in je vse je povezan očitno pač, s tvojim trenutnim stanjem. In tako, ne? Tako da, če gledamo pa na to, kako je bilo popularno, ne? In zdaj je pa seveda Mercatori. Mene še najbolj nekaj. Na Mercatori, ker je bil frajer. Ne? Mene še ne, ampak ja. Je šel res prav bolj. Res, ej, moškim je šel, veš, malo na kumi, na tudi, zato, ker je bil frajer. Šemek je bil moškim zmaga, mi smo sicer. Ženskam pa obratno. Šemek, pa kaj je, kaj smo skozi to odgajali? Mercatori je pa kralj.
Tako da jaz sem bil Merkatorija let, no. Nahajamo se na obvoznici, spet smo v rekordih, z nami je spet Roki Preprova. Tokrat bo postavil nov rekord, šel bo namreč z enim rolerjem okol, pač po obvoznici okol Ljubljane. Roki, a si cool? Cool. Roki je cool in on bo to naredil, ne. Tega pa drugi ne delati. Odsvetujem. Gle, kakšna je cesta, no. Neumen, ali kaj. Dobar. Gremo, ne. Roki, priprav se. Zdaj! Roki, a si cool? Cool. Še malo, še malo, sam še malo zdrž. In na celi črti je Roki Preprova, uspelo mu je, pa to ne moreš verjeti. Roki, kako si? Cool. Ej, ti nisi normalen, ti si porabil eno uro za to, ej. Ej, tega, konec, tega ne probat. Poštovanja. Respekt, no? Cool. Ajde. Kuntner. Kuntner. A smo prav povedali. Smo prav povedali. Tukaj zakomplicirano, imel prinkl, lahko malo smo. Velika vera spoštovanja. Ne? Da ste že imela, da morate počeval. Zdaj si ti mene predstavi, da je kada velika vera spoštovanja. Telefon iska. Aha, telefon iska. Kaj pa če bi jem paril iz kabel od telefona? Ne? To telefon paril. Ja. Pa sam potegnu stran. Pa povedala, da je to slovenski priimk. Švab, to je slovenski priimk. Vse tiste.